Jaz sem Gašper Bek, član društva novomeških študentov in letos organiziramo drugi nočni pohod na Gorjance. Ideja o nočnem pohodu je bila v društvu že kar nekaj let, vendar nismo nikoli izvedli. Lani smo pa končno prišli do tega in je bil odziv zelo dober. Nekih 40 pohodnikov se je pohodu udeležilo, zato smo se odločili, da ga ponovimo tudi letos. Nočni zaradi tega, ker smo ugotovili, da na Gorjance po dnevu smo vsi že šli in ni tako zanimivo, no, da bi šli v skupini. Nočni smo pa potem še povezali malo, sami naredimo bakle, s katerimi potem si svetimo pot v dolino. Tako da letos gremo drugič. Nekih 20 pohodnikov, mislim, da nas bo. Malo nas je vreme za frkelno in zato je tudi nekaj ljudi odpovedalo. Pot bo potekala približno standardno, štart iz Šumečega potoka v Gabrijo, mimo Gospodične, kjer bomo naredili krajšo pauzo do Trdinovega vrha, kjer nas bo pričakala topla malca in čaj. Potem pa se bomo po pauzi in malici spustili v dolino, čez Pragost, mimo Gospodične in nazaj v Gabrijo. V Gabrijo bomo prispeli okrog 10. ure zvečer, pol enajstih, tako da že v krepki temi. Je pa izkušnja zelo posebna, ker tega ne doživiš vsak dan. Ljudje se pa tudi radi odločijo za njo, ker sam v temo je mogoče malce neprijetno, v skupini je pa to res lepo. Je nič, ne, danes gremo pač gor, vreme nam bo služilo, delamo bakle. Moramo pač, da bomo majice navili okoli tega suhega drevja, pa gremo gor, ne, pa v parafin ali nekaj namočili, pa prežgali, ko bomo šli dol. Oi!